Najpogostejše vprašanje, ki ga midva dobiva po zaključenih potopisih ali pa čist na splošno, je zmeri, ja, koliko pa vaju je ta šport pršel, pač koliko sta pa zapravila za eno mesečno potovanje. Hejo, dobrodošli nazaj na najinem kanalu, z vami sva Punč pa Sonč. Najpogostejše vprašanje, ki ga midva dobiva po zaključenih potopisih ali pa čist na splošno, je zmeri, ja, koliko pa vaju je ta šport pršel, pač koliko sta pa zapravila za eno mesečno potovanje. In zdaj, nama ni problema povedati pač končne številke celokupno gledano, ampak midva sva 200% prepričana, da vam ta številka popolnoma nič ne pomeni. Ja, naši potovalni stili se precej razlikujejo. Zdaj, a gre to za neko backpackanje, a gre to za neko prevažanje z javnimi prevoznimi sredstvi, aj tako kot midva, ki najavejo avto, pa greva na road trip. Potem gremo za različno število dni. In ja, pač vse je težko opisati s tisto eno cifro, ker imaš določene nujne, pa določene nenujne stroške. Zato sva se tudi midva odločila, da posnameva ta video, v bistvu, da si vzameva čas in res do potankosti razčlenva čisto vse stroške. Se pravi, od hrane, prenočišč, letalske karte, pač res vse boste zvedeli v tem videu. Zato si boste tudi lahko sami izračunali, koliko bi vas prišlo tako potovanje za poljubno število dni. Še preden pa začnemo s tem videom, bi rada povedala eno ključno stvar. In sicer video bo razdeljen na dva dela, kjer je bilo tudi nekako najino potovanje razdeljeno na dva taka ločena dela. V bistvu, midva sva bila celokupno v Mehiki 32 dni. 24 dni sva preživela na polotoku Yucatan, od tega sva bila v bistvu 4 dni v all-inclusive resortu, pa sva se pa za 20 dni odpravila na res tak ta prav mehiški road trip. Pa sva pa v bistvu z notranjim letom poletela do Mexico City in sva v bistvu tam preživela 7 dni, se pravi v tej mehiški prestolnici. Zdaj, Mexico City je res pač čist stvar zase in tudi večina ljudi se odpravi samo na polotok Yucatan, zato sem se midva tudi odločila, da te stroške pač razčlenva na dva dela. Če pa v bistvu bi si želelo gledati tudi mehiško prestolnico, pa seveda ostanite do konca videa, kjer bova predstavila pač tudi tiste stroške čist posebej. Če pa vas zanima celota, seveda vse skupaj se štejete, pa imate celota. Še ena stvar in sicer, kar se stroškov Yucatana tiče, bova upoštevala samo teh 20 dni road tripa, ker tisti 4 dnevi v all inclusive hotelu je bilo bolj kot ne nagrada, zato ko sem midva diplomirala in ja, ne šteje to v road trip. Tako da dejansko lahko potem izračunete, koliko bi vas prišlo. No, pa začnimo z videom. Če niste vedeli, v Mehiki uporabljajo mehiške pesote. In tudi v bistvu vse cene, ki jih bom midva povedala, se bodo tukaj spodaj v enem okvirčku izpisale. In v bistvu povedala bo pa oboje, cene v pesotih in ceno v evrih. Zdaj, vse te cene so normirane glede na vrednost pesota v letu 2019, se pravi v letu, ko sem midva tudi dejansko bila tam. Zdaj, zakaj je to pomemben? Takrat je bila pretvorba evro peso, se pravi za 1 evro se dobil 20 pesotov, danes zdaj ne vem, je to zaradi korone ali kakšne druge finančne stvari, skratka je pretvorba 1 evro je 25 pesotov, tako da se cene znajo mečkan razlikovati, da ne bo kdo zakravatel zgrabil, da so se kaj izlagala, no sam toliko, da imate to v nek zadi v glavi. Pa še ena zelo pomembna stvar, pač preden res začneva. V Mehiki je zelo pomemben, da imate sabo dost gotovine. Ampak v bistvu ne gotovine v evrih, midva sva evre imela, ampak jih ambel ni sprejemil. Pač zgodil se nama je, da sva prišla v kakšno vasičko, kjer niso sprejemali evra in v celi vasici ni bilo niti enega bankomata za pač dvigant oziroma menjalnice za zamenjat. Tako da dejte si pač že na letališču dost denarja zamenjati, da vam bo pač neki cajta zdržil in res pač, ja, sej menjalnice so v teh večjih mestih, naprimer Merida, Cancun, Tulum, ampak v teh vasičkah pa pač ne računati, da boste imeli kakšne menjalnice oziroma včasih tudi bankomate. Pa še en profesionalni nasvet dveh svetovnih popotnikov. Če slučajem boste prišli na Yucatan iz Mexico City, da imate prestop Mexico City in potem Cancun, dejte v Mexico City že zamenjati evre v pesote, ker imajo tam ful boljši tečaj kot na Cancunu. Morate vedeti, da Cancun je v bistvu resort mesto in kamor hod en kup enih Američanov. We'll be right back.
na fantoščine, na honeymoon, se pravi medene tedne, in tam so cene deloma mečkam bolj zasolene. Tako da najboljši tečaj so tudi midva po celmu potovanju imela kar v samo Mexico City. Prvi in tudi največji strošek pač najinega potovanja so bile seveda letalske karte. Zdaj, letalske karte so pač seveda od do, pač lahko jih dobite za ful pocen, lahko grejo pa tudi pač cene v vesolje. Midva sva dubla kar v redu letalske karte, sicer sva jih rezervirala že ne pol leta prej. Za njih sva odštela 445 evrov na osebo. Letela sva pa v bistvu z Iberijo in sva šla Benetke Madrid, Madrid Mexico City, Mexico City Cancun. In pa za nazaj sva v bistvu šla Mexico City Madrid in Madrid Benetke. Se pravi, za pot do tja sva imela kar dva prestopa. Malo smo hotela pač prišparati in v bistvu pač to je tudi posledica tega, ker ponovno, če imaš več prestopov, je tudi cenej. Drugi stroški so seveda prevoze, nekak je treba na letališče in iz letališča prijeti. Zdaj v Sloveniji imamo to kar dobro poštima, Go Opti, midva na naju je prišlo 30 evrov povratna na osebo, se pravi do Benetki nazaj. V Mehiki oziroma v Cancunu so pa dala 17 evrov za povratni shuttle bus, se pravi iz letališča do rezorta. Potem po 4 dneh, kakor so rekla, so šla pa dejansko dvigant avto pa na road trip, tako da to je pa že naš nasleden strošek. Za rentakar sva odštela 371 evrov s polnim kaskom vred, seveda. V bistvu imela sva Volkswagen Passata. Če pa preračunamo, nas pride strošek avta, se pravi, to je bil za 20 dni. Če pa preračunamo na dan, naj je avto pršil 18,50 evra na pač dan. Za oba dva. Za avto. Ja. Precejšen del vašega potovalnega budžeta bodo seveda odžrla tudi prenočišča. Zato, ki bi se dotaknil tistega all-inclusive hotela, ki sem ga omenila na začetku, to je glih tako za informacijo, če se mislite, da je sam malo razvajati ali pa na kakšne medene tedne. Mi dva sva za najcenejši hotel, ki je pač all-inclusive v coni hotelirji v Cancunu odštela 420 evrov za 3 noči za 2 osebi, kar v bistvu pride nekak 70 evrov na noč na osebo. Zdaj, kot omenjeno, gre za all-inclusive hotel, se pravi vsa hrana, pijača je vključen, tako da v bistvu nekih drugih stroškov tukaj niti niso imela. Ampak, kakor sem rekel, to je zgolj za vašo informacijo, tega stroška midva v tiste skupno za tist road trip prenočišča ne bova štela. Evo, prišla v hotel, zdaj greva v sobo. A boš odprla? Bom. Kva pa to? Ful je lepo. Se pravi, imava direkt v zuni svoj balkonček, bazenček. Ej, jaz to pravim, to kliče po jutranji muskoku vode. Se pravi, direkt iz postle. Še pogled na morje. Direkt iz postle v bazen, za ogrevanje pa pa v morje. pa še bariton zadi. Vsa ostala prenočišča tekom najinega road tripa po otoku Yucatan pa so najo seveda prišla velik cenej. Zdaj v bistvu mi da so preračunala, da sva za prenočišče odštela nekako 30 evrov na noč za pač obe osebi. Spala sva pa v bistvu nekje 50% v hotelih, ki so jih rezervirala prek Bookinga, oziroma pač drugih 50% so bili pa neki apartmaji, neke garsonjere pri domačinih v bistvu, ki so jih pa rezervirala prek Airbnb-a. Zdaj, najcenejše prenočišče naj je prišlo 17 evrov na noč, pač na sobo, oziroma pač najdražjega sva odštela 43 evrov. A ja, treba je pa podajati še eno stvar, tekom najega celotnega potovanja nisva nikoli spala v hostlih, seveda verjetno, če bi spala pač v hostlih, bi bilo velik cenej lahko. Tako kot ponavadi, a ne, hrano pa kar naš ponč povedal. Ja, on kar najrajši je, a ne. Se pravi, za hrano so odštela 280 evrov na osebo za 20 dni, kar v bistvu pride približno 14 evrov na dan za hrano na osebo, kar v bistvu ni veliko. Zdaj za vse vas gormane, hrana ne da je dobra, hrana je odlična in kar je še bolj, hrana je pur po cen.
pač, kaj mislim s temu poceni. Mi da sem več ali manj jedla kar v zuni. Dva obroka na dan sva, enega siguran, ampak več ali manj kar dva obroka na dan sva imela v zuni, se pravi v restauracijah. S tem, da je bil vedno zraven še kakšen pirček, Coca-Cola, ali pa tudi včasih kakšen koktejl. Koktejlček zvečer, ja. Ja, tako da verjete ne bi jedla dvakrat na dan v zun, če ne bilo toliko pocen, kakor je bilo. Zajtrke so pa, ne vem, ponovat kakšna trgovina, sandvič, jogurt, kaj taga. Oziroma, če sem imela srečo, sploh pri bookingu, no, je ponovat v ceno prenočišča vštet tudi že sam zajtrk. Kakor sem rekel, kaj zdaj to pomeni pocen? Slika, ki se vam zelo kaže na ekranu, v bistvu prikazuje, kakor vidite, dve Coca-Cola pa dve dobre, vorenk porcije. No, tole skupaj je bilo 7 evrov, sprav za oba dva, 7 evrov, vse kar vidite na sliki, kar je sam mind blow. Sicer gre za eno lokalno restauracijo pri nekih domačinih, kjer so bila v bistvu midva, vse ostalo je bilo črno okolo, ja. Ampak ja, se da, tako da, če sva v Ameriki jedla bolj shit food, fast food za neke poceni pare, sva tukaj jedla ful kvalitetno hrano, za še manj denarja. Ja, da bi se pa v bistvu te stroške tudi tako dosti znižati, če bi v bistvu sam enkrat na dan zuni jedel. Ampak midva so si prvošla, no vse zadnje, kulinarika je res tist čar Mehike, a ne? Tako. Določen strošek predstavljajo tudi cene v trgovinah, se pravi, ko morate iti v štecuno, kupiti kakšno hrano, kakšne kreme za sončenje, karkoli. Pač, midva zdaj kaj ne bova zgubljala besed, mnenja sva, da so bile cene nekak malo nižje, kakor pri nas. Kakor so rekla, mi da so bila na road tripu, se pravi, z avtom, kar pomeni, tudi avto je treba kaj za jezdati, ne, govorimo seveda o bencinu. Mi da sva za 2350 km porabila za 201 evro bencina. Zdaj, ni spet toliko velik, približen cene se gibljajo, tako kot pa nas okrog 1 evra, seveda pa cena bencina malo zavisi tudi od same bencinske črpalke, kjer tankate. Potem so pa tukaj še ostali stroški za avto, se pravi prvi na seznamu cestnine. Zdaj, ja, Mehika ima cestnine, to so v bistvu neke njihove avtoceste oziroma, pač mi bi bolj temu rekli, neke hitre ceste. Midva sva se jim kar pridno izogibala, šla sva sam ene trikrat na pač to plačljivo cesto, zato sva pač za celoten ta nine road trip odštela samo 14 evrov za pač cestnine. Se pravi, na poti do Holboxa, na poti do Campeche in pa tam okolici Tuluma v bistvu sva mogla plačati cestnino. Povsod drugje sva pa rajš obrala kakšno lokalno cestico, ker je bila zaston seveda. Pa še kaj več vidiš, a ne? Ja. Naslednji strošek avta so pa v bistvu parkirnine. Zdaj, parkirnine sva več ali manj plačvala, ker sva si šla ogledati te piramide. V bistvu pr v Šmalu in pa pr Čečenici sva plačala 80 pesosov oziroma pač 4 evre. Potem za to piramido v Kobi sva plačala 50 pesosov oziroma 2,50 evra. Tulum Ruins, pač te ruševine v Tulumu, so najo pa prišle za parkirino 100 pesosov oziroma 5 evrov. Pa v bistvu sva avto mogla parkirati tudi v kakšnih večjih mestih, sva mogla prav tako plačati parkirnino, tam pa je prišla tako, ne vem, 1 evro, mogoče največ 2. Naslednji strošek, ki se ga pač ne boste mogli ogniti, če si boste hoteli kaj pogledati, so seveda vstopnine. Zdaj midva bova čisto naštela par vstopnin, kar sva si pač midva pogledala, koliko naj je kaj prišlo. Bila sva torej v tovarni tekile v Valladolidu, to naj je prišlo 50 pesosov na osebo oziroma 2,50 evra. Potem v bistvu vse piramide oziroma te majovske ruševine je potrebno plačati. Za Čečenico sva odštela 480 pesosov na osebo oziroma 24 evrov, plus seveda vzela sva vodiča. Midva sva za vodiča dala 170 pesosov oziroma 8,50 evrov, ampak sva si ga delila še z nekaterimi drugimi pari. Zdaj to vam pač res toplo priporočava na srce, kak se temu reče. Da pač... Polagava na dušo. Tako. Da v bistvu pač najdete še kakšnega tam mimo jedočega, ga malo pocukate za rokav pa pač prašate, da se vam pridruži, pa da si pol tudi delite te stroške pač tega vodiča. Potem v bistvu v Šmal naj je pršil 413 pesotov oziroma 20 evrov na osebo. Kohunlih 75 pesotov oziroma slabe 4 evre na osebo. Tulum Ruins oziroma te ruševine v Tulumu pa spet 75 pesotov.
Potem v bistvu plačljive so tudi te cenote oziroma kraške jame. Ne vse, ampak kar velika večina. Velika večina pa ja. Se pravi, za sujtun sva odštela 120 pesotov oziroma 6 evrov. Gran cenote naj je prišla 180 pesotov oziroma 9 evrov na osebo. Pa x batun, kakorkoli se že to prebere, 80 pesotov oziroma 4 evre. Potem so pa tukaj tudi nekateri muzeji, se pravi, midva sva šla v Meridi, v muzej pač Majev. Ta je bil 7 evrov na osebo in pa v bistvu Choco Story, muzej kakava in pa čokolade, 160 pesotov oziroma 8 evrov po osebi. And this is from here? Yeah. To proti ga peš. This is already roasted. Yeah. Mm-hmm. After we must grind it. The Mayans used to grind the beans on a song like this, known as metate. Vse to, kar Cindy zale govori, so tudi malo ideje, kaj si lahko vse tam pogledate. Tako, tudi to, ja, tudi to. In potem še sam otok Holbox, to je v bistvu ta rajski otok, ki je pač načeloma zaston, ampak nekako morate tudi do njega priditi. Trajekt naj je koštal 150 pesotov oziroma 7,50 evrov v eno smer za eno osebo. Potem smo pa v bistvu tam tudi rentala kolo, da sva se v bistvu prevozila po celem otoku. Ta kolona je pa prišel 75 pesotov na osebo za 2 uri oziroma slabe 4 evre. V Bakalarju sva šla v zaliv Kokalitos, ki je pač plačljiv. Zanga sva odštela 35 pesotov oziroma slabe 2 evra po osebi. In pa šla sva tudi šnorklat v Puerto Morelosu. Za šnorklanje sva pa odštela 240 pesotov oziroma 21 evrov po osebi. In prišli smo še do naše zadnje kategorije, drugo, se pravi, čisto vse ostalo. Napitnine so prva taka stvar, zdaj načeloma oni nimajo neke ful močne kulture in dajanje napitnin. Mi pa smo v teh restauracijah prvič, mislim, glede na to, da je bilo toliko procen, sva vedno potem zaokrožovala na vzgor ceno, tako da nekaj malega je šlo tudi za napitnine, zdaj točnega podatka nimava. Kakor veste, mi dva zelo rada na potovanjih vzameva tudi predplačniške telefone oziroma kartice, tako da mava za te, če kar karkoli narobe z avtom, za Airbnb, hotele, če je kakšna zamuda ali karkoli, da imaš pač njihovo številko, pride precej bolj ugoden, kakor če bi klical iz naše številke. To je prišlo 650 pesotov oziroma dobrih 32 evrov, s tem, da tukaj noter je seveda vključen tudi internet. Valjda, internet moraš imeti, a ne? Ko pa folk vedo, da šel na potovanje, če ne objavaš kaj na Instagram. Malo šale, v glavnem, zdaj mi dva spominko, nekaj malega sva sicer si prvo šla, ampak bolj, ker za spominke si mi dva rajši vzamneva en tak večji spominek za domov. In valjda, če si v Mehiki, nama je to pomenil eno drago tekilo. Zdaj, tekila je bila tako, no, 75 evrov, ful drago, ampak take tekile, kakor jo tam delajo, v Sloveniji, ne vem, če jo te sploh najdel, za nas tekila je tista, ne, sol, limona, pa čao, ne, oni imajo v bistvu tekilo, v bistvu tudi pijejo čist drugač, več bova itak, ko sam mu potopisu povedala, ampak nekako bottom line je, splača se vam mogoče tudi kakšno tekilo kupati za domov, ker tle je pač ne boste najdel, pa tudi okusa ima čist druga, kakor vse te naše. Oni se v bistvu poljubljajo s tekilo. Ja, kakor te naše pocen tekile. Kakšne kreme, pralni praški, pa sva bila le mesec, tam je bilo treba kakšne cune oprati, repelenti in podobno, v glavnem to gre vse v druge stroške. Potem pa pač Mehika je res ena taka država za fajn se sprostiti, možgane na pašo dati in nama je to pomenil tudi kakšen večer, zvečer na kakšni plaži, s koktejlom v roki ali pa z guacamole tam na mizi, tako da to pa tudi še določene tičenke grejo ven z denarnice. Jih kar odnese. Ampak to je pa tudi več ali manj to.
če potegnemo črto, naj je skupna cena pa celotnega tega road tripa po Jukatanu, se pravi 20 dni brez rezorta seveda, naj je prišla približno 1200 evrov po osebi plus letalske karte. S tem pa se seveda najina pot še ni zaključila, saj sva poletela še v Mexico City, kjer sva preživela en teden. Te stroške vam bova tudi predstavila, še preden pa skočimo v Mexico City, pa si poglejmo se prav še nek povzetek zbrane celotne stroške tega road tripa se prav v tortnem diagramu. Kot vidimo, so nama največji strošek predstavljale letalske karte. Če sem prej govorila o cenah na osebo, ta diagram prikazuje cene za 20 dni za dve osebi. Naslednji večji strošek so bila prenočišča, sledi hrana, vstopnine, rentakar in bencin je bil v Mehiki kar dost pocen. Na to so bili pač stroški za avto, recimo cestnine, parkirnine, avtopralnice in pa potem še drugi prevozi, kot naprimer go-opti do letališča, trajekti, najem koles, taksi in tako dalje. Potem pa sva vključila še kategorijo drugo, ko pa v bistvu vse te mehne stvari so nama kar veliko vse skupaj nanesle, se pravi recimo kakšna lekarna, kreme za sončenje, pralni prašek, sim kartica, alkohol, spominki in pač še kaj drugega. Na zelo podobno foro so pripravila tudi pač video za stroške potovanja po ZDA, oziroma Ameriki, a ne, če vas zanimajo malo te nacionalni parki pa to. Se pravi, čist ista fora, se pravi, vse lepo razčlenva, hrana, prenočišče, avto, gor, dol. Tako da, če vas slučajo mika, da bi šli v ZDA, pa bi tudi radi vedeli približno, koliko vas bo potovanje prišlo, se bo tle lezala nek pripeljal en video, oziroma ta video od stroškov po ZDA, pa si ga tudi skočite pogledati, ker je res ful fajn. Zdaj pa, Mexico City. No, na tej točki, ja, sva pol poletela v to prestolnico Mehike. V bistvu vzela sva notranji let iz Cancuna do Ciudad de Mexica. Ta let traja kar 2 ure, tako da ta razdalja je res velika. Za notranji let pa sva odštela 73 evrov po osebi. Naslednji strošek, seveda prenočišče v Ciudad de Mexico. Tukaj sva imela dejansko samo en prenočišče, imela sva en tak studio apartment, neko gersno njerico in sicer za 7 dni oziroma 6 noči sva odštela 175 evrov, spravo, za dve osebi, oziroma drugače povedan 30 evrov na noč. Punč, hrana! Ja, ok, za hrano v Mexico City sva odštela 112 evrov na osebo v teh 7 dneh, oziroma povedan drugače, približan 16 evrov na dan na osebo. Zdaj, midva sva jedla samo en obrok tukaj v zuni, zaradi tega, ker pač v garsonjeri sva imela kuhno, tako da sva si zajtrke pa večerje pripravljala sama. Zdaj, ta strošek bi bil sicer lahko precej nižji, ker mislim, se tudi Juka tam ponuja te street food, ampak v Mexico City je teh street food variant še ful več, pa ful, mislim, noro pa cenje. Sam, tle bom pa rekel tako, no, tle sem se midva mečken ustrašila kakšnih teh prebavnih motem pa teh stvari, kot tam higiena, teh street foodov pa ni glih na nekem nivoju restauracije. Tako da, ja, da se cnej, midva pač poveva na en strošek. Poglejmo si tudi javne prevoze. V bistvu midva sva iz letališča do prenočišča vzela kar pač Uber. Ta naj je pršil 13 evrov pač v eno smer. Pa pa metroj. Ja, več ali manj sva potem za ostale pač oglede mesta uporabljala metro oziroma podzemno železnico, ki nam je pa prišla 5 pesetov na vožnjo. To najprej, to je 25 centov na vožnjo, kar se v bistvu sliši ful pocen in tudi je ful pocen. Ampak zdaj je treba razložiti ta pojem na vožnjo. V bistvu, ko enkrat vstopaš v sistem podzemne železnice, odšteješ 25 centov, tako to deluje. Pa ni važen, koliko se furaš, kaj se furaš, prestopi ni važen. Ko greš ven, si zaključil, ko boš šel spet nazaj noter, spet 25 centov. No, sam tako, da se razume, kaj to pomeni. Potem na nekih teh lokacijah, kjer pač ni bilo v bližini metroja, sva se tudi kar poslužvala Uberov, ker so pač res dost pocen. Seveda pač se cene zelo razlikujejo od razdalje, ki pač jo prevozite, ampak to ni, da sva nekaj krajše razdalje uporabljala, tako da je bilo, ne vem, evro, dva, tako naj, ne, par evrov. Tako da to je še ena opcija. Potem pa šla sva tudi na celodnevni izlet do Teotihuacana.
Do tja sva šla z avtobusom, ki pa naj je prišel v bistvu 80 pesotov, sprav na osebo povratna karta, kar je pa v bistvu 4 evre. Poceni. Jaz sem že pozabil, da je bil toliko poceni. Naslednji strošek so seveda potem tudi vstopnine. Se pravi, šla sva na grad, za njega sva odštela 75 pesotov oziroma slabe 4 evre po osebi. Potem akvarij, ki sva si ga pogledala, je bil 10 evrov na osebo. Te od tih vakam piramide so bile seveda tudi plačljive, 75 pesotov na osebo oziroma spet slabe 4 evre. Potem pa v bistvu v Benetkah tiste ladice. Benetkah, v mehiških Benetkah. Tako. So pa v bistvu bile 25 evrov na uro na čoven. To je kar dosti dragono, tako da midva sva se tam sva si organizirala en tak izlet z babicami, z mehiškimi babicami, sva tam jih za rokavko cukala, pa sva pač so najo sabo vzele, tako da sva ful prišparala in sva dala, ker smo si pač stroške pol razdelili, in sva dala 160 pesotov za oba oziroma pač 8 evrov. To je pa tudi to, kar sva zapravljala za vstopnine v samo Mexico City. Zdaj, v Mexico City seveda je spet ful stvari za ponuditi. Kakšna rokoborba, te prav njihove znane. Zdaj, koliko so pa cene, pa ne vemo. V glavnem, zopet midva poveva tist, kar sva midva videli. Če potegnemo spet črto, zdaj v drugo smer. So odštela cca 250 evrov na osebo za en teden v Mexico City. Oziroma zraven moramo prišteči tistih 73 evrov, kar je bilo notranjega leta iz Cancuna v Ciudad de Mexico. Oziroma bolj podrobno si pa pogledamo na temole tortamu diagram. Graf prikazuje stroške potovanja po Mexico Cityju in sicer za čas 7 dni za 2 osebi. Na prvem mestu tokrat presenetljivo hrana, na drugem mestu nič kaj presenetljivo prenočišče, torej zopet govorimo o tisti eni garsonjeri za vseh 6 nočitev, potem letalske karte, se pravi ta notranji let, Cancun, Ciudad de Mexico, koliko se potem zaporavlja za same prevoze, se pravi Uber, metro in pa koliko se naj koštale vstopnine v razno razne oglede. Na tej točki bi vas rada povabila, da si pogledate še na eno potopisno predavanje iz Mehike, se bo klele zdaj nek linkec prepelov. V bistvu, če ste ga zamudili, pa vas zanima več od tega potovanja, sva tam res vse predstavila od repa do glave, pač razen stroški niso toliko podrobno predstavljeni, seveda. To je pa to za ta video. Zdaj, upam, da vam je bil všeč, če vam je bil, pritisnite tisti gumb like, ne, da se tista rokca spremeni po barvo modro, ali kako se že temu reče. Pa seveda, naročite se na najin kanal, je zaston, pa nič ne boli. Pa v bistvu, če imate še kakšno vprašanje, vabljeni, da ga napišete spodaj v komentar, pa bova nanga z veseljem odgovorila. Predvsem pa upava, da so res predstavila stroške tako, da bo vam pomagal, da naredite neko pametno finančno pot si za vaše potovanje v Mehiko. Pa da veste, koliko ne šparati. Tako. Nič, poncovnice poslavljava. Lepo bote. Čau, čau.